Dragi prijatelji, če damo Boga na prvo mesto v svojem življenju, so vse stvari na prvem mestu. Hvala Jezus in Marija, naši prijatelji, danes sem na obisku pri naših slovenskih zemljencih v Italiji in lepo pozdravljam tukajšnjega gospoda župnika Toda, lepo pozdravljam gospod župnik Metod in vesel sem, da smo danes skupaj z našim gledalcem oddaje. Dobar dan vam, dobrodošli v Mačkole, tukaj med Slovenci, na Tržaškem. Pozdravljam tudi jaz, gledalce te vaše podaje pot in želim, da bi s nekaj besedami, ko smo sprehodili, začutite utrip Slovencev tukaj na Tržaškem. Točno tako. Morda bi vas na začetku vprašal, če bi se našim gledalcem podaje pot poti predstavili, kako vas je pravzaprav Bog poklical v
duhovni poklic? Jaz sem rojen v cerkvici, to je na Notranjskem. Tam, kjer je poznano Cerkniško jezero, med Menešijo in Snežnikom in med Slivnico, znanim hribom, kjer so se nekoč, kot pravijo, zbirale čarovnice in na drugi strani vencem Javornikov. Tam je tekla moja mladost. Tam, v svoji družini, sem tudi našel oporo in pravzaprav starši so mi postavljali temelje moje vernosti, lahko rečem tudi mojemu poklicu. Potem sem šel v Zadar in na Reko. Na Hrvaškem sem tako preživel 6 let gimnazije in še novicijata, ker jaz sem salezijanec in sem redovnik in pa 1 leto prakse z mladimi. To je bilo 3 leta v Zadru in 3 leta na Reki, v naših salezijanskih zavodih. Ker v tistih časih v Sloveniji ni bilo moč biti v kakšni verski gimnaziji, da bi nas, zato me je župnik napotil k salezijancem in tako sem preživel te leta mladosti na Hrvaškem. Potem bil še leto in pol odsluženja vojaškega roka, tako sem tudi Makedonijo spoznal. Potem sem prišel v Ljubljano na Rakovnik in tam sem preživel 6 let v študiju na teološki fakulteti in tako mi je pot pripeljala do mašinskega posvečenja. 70. leta je gospod Jože Pogačnik, ljubljanski nadškof, posvetil Ljubljani veliko število duhovnikov, kakor tudi drugi škofje v Sloveniji. Takrat nas je bilo kar 56 novomašnikov. Če gledamo na tista leta in tiste številke, se nam zdi skoraj kot pravljica, kot nemogoče, ko vidimo, kako malo novomašnikov, slik novomašnikov je danes v družini, ki jih predstavlja. Zato mislim, da je velika potreba, da molimo za nove duhovne poklice. Mislim, da je velika potreba tudi, da v družinah naredimo čim več, kako bi mladi rasli res v duhovnem ozračju, v veri, ker tam se postavljajo temelji vernosti. In če hočemo Slovenci ostati veren narod, potem je nujno potrebno, da družina naredi svoje, postavi svoje temelje. Točno tako. Če je molita na prvem mestu v skupni družini, potem tudi molita poveže družino s vsemi težavami, problemi. Jaz našim gledalcem želim, da jim molita postane sreča. Moramo pa vas še gospod župnik Metod vprašati, da našim gledalcem poveste, kje sem jaz danes vaš gost. Ja, to je Mačkolje. Če bomo uspeli najti 1 mesto, pa boste videli, da je ta vas kot 1 gnezdo upeta v hribu. Nad njo je sicer še druga vas, Prebenek, ki spada v župnijo Dolina. Pa sta to 2 okrasa tej pokrajini s svojimi cerkvami v središču.
kar tudi nekako odslikava, da mora biti vera in narodnost eno. Kako, morda kako priti v vaš župnir, to bo verjetno naše gledalce najbolj zanimalo? Ja, ker je ta oddaja, ker se ta oddaja pripravlja za slovensko televizijo. Mislim, da kar najenostavnejše povem, avtocesta, ki nas pelje iz Ljubljane proti Kopru, nas bo pripeljala skoraj blizu tudi naše župnije. Ko prevozite za Kozino prvi tunel, zavijete takoj v desno na izvozu za Kastelec. Skozi vas Kastelec vas bo peljala cesta pod Socerbom, kjer je tudi Socerbska jama, kjer je nekoč deloval, živel sveti Socerb kot puščavnik. Potem prijete na rob vasice Prebenek in tam zavijete z glavne ceste v levo in prijete po enem kilometru v Mačkolje. Kakšni so pa spomini na novo zgrajeno cerkev v Grahovem? Ja, veste, v Grahovem sem bil kar 30 let. Moja duhovniška pot me je peljala takole. Nisem imel veliko postaj, še kot študent 5. in 6. letnika sem pomagal v župni Rudnik pri Ljubljani. Potem sem bil 5 let v Sevnici za kaplana in 3 leta na škofijah tukaj v neposrednji bližini za župnika. Potem sem pa prišel v Grahovo, ko preživel glavni del svojega duhovniškega dela. Ko sem prišel v to župnijo, mi je moj župnik, predhodnik, rekel, veš, tukaj bo treba postaviti cerkev. Kajti med vojno je bila cerkev požgana ob partizanskem napadu na Grahovsko postojanko, Dombransko postojanko. Do 60. leta so bili tam še zidovi, ki so spominjali ljudi na cerkev. V njih je vedno tlela želja, ko bi imeli še enkrat cerkev v Grahovem. Toda oblasti niso tega dovolile. 60. leta so celo porušili še tiste zidove. In ko pa je, sem do 90. leta, ko so dozoreli časi ob nastajanju nove države Slovenije, so se tudi začeli uresničevati načrti za to cerkev v Grahovem. Načrt je napravil arhitekt France Kvaternik in njegova hči Mateja, poročena Zupan. Seveda pa je župnija v Grahovem majhna in sama ne bi zmogla tako velikega zalogaja. Zato sem se podal kot romar po Sloveniji. Takrat so bile 3 škofije, ljubljanska, mariborska in koprska. Koprska je takrat že gradila zgradbe za srednjo versko šolo v Vipavi, zato mi je gospod škof odsvetoval, da bi hodil po njihovi škofiji. Razen obiskal sem 2 salezijanski župniji. Osredotočil pa sem se na teh romanih po župnijah ljubljanske in mariborske škofije. To imam tako lepe spomine, ker tam sem bil vedno lepo sprejet od duhovnikov, župnikov, od župljanov in izkoriščam to priliko. Mogoče se bo še kdo spomnil, da sem poromal v njihovo župnijo in predstavil župnijo Grahovo, težke razmere, ki so jih
krajani in župljani preživljali v času med vojno in po vojni. In tako bi izkoristil to priložnost, da se še enkrat iskreno zahvalim v imenu župnije Grhovo pri Cerknici, v imenu tamkajšnjih župljanov in krajanov in tudi v lastnem imenu, da so nam pomagali zgraditi to cerkev, ki lahko rečemo, da je en biserček med novimi cerkvami po slovenskem. Morda bi še jaz naši gledalci povabil na krščanski strežnik RKC tudi nekaj župni Jezusov duhovnik, ki smo omenili v tej oddaji in je prav, da si gledalci to pogledajo. Kdo je pa sveti Jernej? Sveti Jernej je zavetnik naše župnije in cerkve. Sveti Jernej apostol, mnogi ga poznajo bolj pod imenom Bartolomej ali Natanael. Vemo, kako se je on srečal z Jezusom in je to srečanje popolnoma spremenilo njegovo življenje. Ko ga je njegov prijatelj Filip spomnil, Natanaelov prijatelj je Filip je Jezus je Natanaela, da našli smo Jezusa iz Nazareta. In Natanael je podvomil, je rekel, ali mar more iz Nazareta priti kaj dobrega. Vendar srečanje z Jezusom ga je popolnoma spremenilo in prepričalo, da je Jezus pravi odrešenik. Zato je vse svoje življenje posvetil oznanjevanju Kristusa, pa je celo tja do Indije. Nekje v Armeniji pa naj bi potrdil svoje življenje, svoje zvestobo Kristusu, s tem, da je daroval mučeniški smrti svoje življenje. Moram še našim gledalcem povedati, da sem prav na njihovo željo danes gost v župniji Mačkole. Kakšen je potrip župnije Mačkole, gospod župnik? Ja, lahko rečemo, da je to še izrazito slovenska vas in župnija. Naj se ozremo majhno v zgodovino. To je bila pravzaprav podružnica župnije Osp. Ko pa je Kompiro razdelil Slovence tukaj in postavil meje ne samo med vasmi, ampak marsikdaj tudi je tekla meja po dvorišču in po hiši, kar je pa še hujše, da so postavili meje skozi naša slovenska srca. In ta razdeljenost, žal, je usoda, ki nas še danes spremlja. No, ko je bila 49. leta odrezana ta podružna vas in cerkev od župnije Osp, so najprej ustanovili samostojno duhovnijo. 1963. pa je postajala samostojna župnija. Ustanovitelj župnije seveda Škop, ampak pobudnik je bil tamkajšnji takratni duhovnik tukaj v Mačkoljah, nam Slovencem zelo znan in priljubljen prelat dr. Stanko Janežič, ki je veliko mladih duhovniških let in srca pustil tukaj na Tržaškem, ko se je ves razdajal Slovencem v naših župnijah. Poznaje je nadaljeval delo kot profesor v ljubljanski, mariborski škofiji. Naj omenim še, kaj pomeni duhovnik, ki je povezan s svojimi farani. Ko je
gospod Janežič obhajal diamantno mašo v svoji domači župniji in škofiji, sem ga povabil naj prije tudi v Mačkorje. Z velikim veseljem je sprejel in je obhajal tudi tukaj ponovitev svoje 65-letnice mašništva. To je bilo na nedeljo svega Jerneja pred 3 leti in predstavil tudi nekaj svojih knjig, kajti on je bil tudi pesnik, pisatelj. Toda, kako da se je prišel posloviti, ne le od Mačkor, ampak tudi od tržaških Slovencev, čez en teden smo zvedeli, da ga je Bog poklical k sebi. Tako se štejemo v ponos, da je prišel zadnji krat tudi po slovo k nam. Že sem jo opazili, ta oddaja je snemana v Župninski cerkvi v Mačkoljah. Cerkev je majhna, ker je nekoč služila kot podružna cerkev. Radi bi jo sicer povečali, toda ker so takoj ob cerkvi druge hiše, je bilo to nemogoče. Sicer so bili že načrti, ki jih je koval prelat dr. Stanko Janežič, da bi zgoraj nad vasjo postavili novo, večjo cerkev, toda ker ne narašča število vaščanov, faranov, zato bi tudi to dejanje bilo verjetno metanje prepotrebnega denarja. Tako je ostala ta cerkev sicer kot vaška, majhna cerkvica, pa nam je toliko bolj pri srcu. V glavnem oltarju je Marija, ki je tudi takrat, ko so bili apostoli zbrani v dvorani zadnje večerje in pričakovali Svetega Duha, bila obdana z apostoli in je skupaj z njimi molila. Kot smo že v oddaji omenili, je Marija tista, ki želi voditi naš slovenski narod k Jezusu. Je to izraženo tudi s to gesto, s tem dejanjem, da so Marijo dali v glavni oltar. Tako tukaj, tako v dolini, tako tudi v Sveti Barbari in še v mnogih drugih cerkvah. Čeprav je sama cerkev posvečena kakšnemu drugemu svetniku. Kot posebna zanimivost pa je tudi krivopot v tej župniji. Kajti ta križopot je izdelal znani umetnik Gorše. In nam je veliko čast, da nas njegove podobe spominjajo na Jezusov pot, s katero nas je odrešil in tudi v postu radi premišljujemo Jezusov trpljenje in smrt ob teh upodobitvah križevega pota. V podružni cerkvi župnije Milje, zavetnica te cerkve je Sveta Barbara in seveda tudi kraja, saj se po italijansko tudi imenuje ta kraj Sveta Barbara, Santa Barbara. Vendar Slovencem je zadnje čase bolj pri srcu ali pa v ušesih
slovensko ime pri Korošcih. Cerkev, kot sem že rekel, je posvečena sveti Barbari, mučenki. Njen praznik, njen god je 4. decembra. Ona je zvestobo Kristusu izpovedala svojo mučeniško smrtjo. Je pa zelo poznana tudi med Slovenci ta mučenka in zlasti častijo jo rudarji, imajo jo za svojo zavetnico. Marsikje, pri kakšnih rudarskih krajih, je cerkev njej posvečena. Dobar dan, gospa Petra Starc, naša skrbna zakristanka, čistilka. Vem, da ste prej pomagali naši skrbni goštini, ki pa je zadnje čase zaradi bolezni in let obnemogla. Vi ste pa z vso požrtvovalnostjo prevzeli to delo in sedaj skrbite. A se spomnite na enega prvega srečanja pred 4 leti, ja, na Svetega Ivana? Ja, pred Svetega Ivana sem gospoda Bedenčiča sem poznala in sem njega prosila, da, če bi on priskrbel, zato ker on je naš prvi vikar za slovenske. Za Slovence v Trstu. In potem je vas predstavo in v tisti krat prideste vsako nedeljo, vsake praznike in ste zelo požrtovali. In z nami nas je zelo malo tukaj, ma, ne vem, radi pridemo, tisti, ki pridemo, mi pridemo vedno radi k maši. In za drugo, jaz bi rada, da bi tudi drugi sodelovali, ma nažalost jih ni. In... Hvala lepa za to. Meni, jaz sem pa še enkrat vrnil na tisto naše srečanje, ko ste prišli nekatere žene od tukaj, pa še sem bila jaz in Vesna. Ja. In jaz sem takoj spoznal, da ste kot prvi kristjani, tako ti ste mi dali, kot prvi kristjani, ki so rekli, brez svetih skrivnosti, brez Evharistije ne moremo biti. Zato prosimo, da prijete. Jaz se, odkar sem se rodila, od majhnega, sem v slovenski Istri rojena in smo vedno v maši hodili. Edino stvar, kar smo imeli, zato ker tam smo se tudi naučili, čitati slovenščino, zato ker tisti krat nažalost je bila pa in Italijo. In edino pri maši sem lahko čitala knjižice slovenske, drugače je bilo vse v italijanščini, ni bilo sploh moč govoriti, da bi kaj pregovorili po slovensko, doma smo logično vsi govorili vedno slovensko, ma okrog ne. In tako, ko sem prišla k Barbari, tukaj je bil naš pater Bogomiro, ki nas je bil toliko let z nami, ma nažalost tudi on je zbolel. Ni več nobenega, zato ker tudi je namestoval pater Bruno, kadar njega ni bilo, tudi njega ni več. In tako gremo. Pater Bogomir je... Dolgo let bil tukaj, kaj ne? Tukaj je bil 30 let. Ja, ker jaz se spomnim... Prej je hodil gospod Dušan Jakomin, in potem kakšenkrat je bil tudi Škr Žarko. In tudi prej je bil tudi drugi duhovniki so prišli tako na časih in na mestnit. Pater Bogomir je tudi skupaj z vami obnavljal to cerkev. Ja, z njim smo tudi popravili cerkev. No, oltar je bil tam pred zidom in zadaj je bila na majhna sagristija, ma zelo majhna. Ja. Torej, to, kar je videste, tam je bilo, oltar je bil več sem, da je bila več majhna cerkva, so naredili tam se krstijo zadej in je toliko stvari naredil, ki je bil Bogomir tukaj. Ja.
Pa veste, da jaz sem bil v tej cerkvi že leta 1978. Čeprav takrat se mi še sanjalo ni, da bom enkrat lahko tudi tukaj maševal. Ko ste imeli obnovo te cerkve, sem bil sosed, v skoraj se reče sosed vaše te cerkve, v Naškofijah, župnik in pater Bogomir nas je za praznik svete Barbare povabil vse sosedne duhovnike, da bi prišli k tej slovesnosti blagoslovitve obnovljene cerkve in za praznik svete Barbare. Od tistih krat jaz se spomnim zelo malo. Vem, da sem dosti pucala, tisto vem. Ampak z duhovniki je imela odpraviti guština. Jaz sem pela in drugo se pomagala, tam nisem bila zdrava. Hvala lepa, gospod Petra, za vse, kar naredite tukaj. In Bog vam daj še veliko zdravja in pomoči. Moči, da boste zmogli še naprej skrbeti za to lepo cerkev svete Barbare, ki je pa tudi vaša cerkev, ker tisti, ki ste, pridete radi v cerkev sveti maši, ker veste, da sveta Evharistija je srce naše vere. In za sveto Barbaro naredimo po naši možnosti tako, zato ker tisto je ena gospa začela bolj slovesno napraviti, ki je bila Džičeta Ktul. Ona je bila taka zelo prizadeta, je ona nas učila tudi pet in je bila zelo aktivna ženska. In ona je rekla, da zakaj ne bi se združili skupaj in da bi napravili tudi za skusko. In tudi enkrat je prišel tudi škof z nami, bil tukaj, smo napravili tisti krat gostilni in potem, kada gostilni ni bilo moč več, smo prišli tam dol, ki je šola, da šola ni bila več in smo tam imeli nadiljeno zakusko in slovesnost. Sedaj dve leti se so združili tudi naša godba, da smo naredili tudi eno maj kratko procesijo. Ne? In je bilo tako tudi še prej, da bi se kaj pridružili tudi drugim, nažalost je tisti dan malo ljudi in drugače jih ni biti nikoli. Je. Je ena stara slika, ki je od 1648 jo je podaril Korošec, tisti krat vas se je imenovala Korošci, zato ker se imenuje še sedaj, zato ker je to prvi, ki so prvi, so bili Korošec. Sedaj, nažalost, bo izginil. Jih ni več. Dragi gledalci, pa smo se spet ustavili, tukaj napravili še eno postajo. To je tudi v nedeljo moja tretja postaja, ker najprej imam sveto mašo pri Korošcih, potem ob 8, potem ob 9.30 v Mačkoljah in ob 11. Me tukaj že čakajo farani, župnije, dolina v cerkvi svetega Urha, škofa in spoznavalca, ki praznuje svoj god 4. julija. Tukaj je tudi pevski zbor, ki se trudi, da bi polepšal bogoslužje. Farani, kdor more, pride sveti maši. Mogoče kakšni si izberejo tudi kakšno drugo cerkev. Župnija je razmeroma še velika, ker šteje okoli 1450 prebivalcev, je pa več Italijanov tukaj. Nekoč je pa ta župnija bila veliko večja, ker
je segala tamle od Katinare pa vse tja do župnije Kozina. Zajemala je te vasi in kraje, ki so se na slovenski strani, na jugoslovanski strani prišli na drugo stran meje, zato ni bilo moč opravljati pastorale v tistih vaseh, kakor je Socerb, Kastevc in še nekatere vasi. Na to stran so se pa župnije že pred več kot stoletji osamosvojile. To so predvsem Boršt in Boljunc. Po arhivu sodeč je to bila ena zelo močnih župni in tudi zelo stara. Od vseh prejšnjih podružnic in vasi pa so v tej sami vasi Dolina in pa že prej omenjeni vasi Prebenik ostale tele podružne cerkve, ki jih moram omeniti. Bom začel s cerkvijo v Kroglah, ki je posvečena Sveti Trojici. Tukaj v kraju Dolina je še ena cerkev, posvečena Svetemu Martinu. Pred dvemi leti je dobila dva nova zvonova. Ta cerkev služi tudi ob pogrebih, ker imamo tam redno pogrebno svetomašo in se pogreb potem odvije na pokopališče. Vas Prebenik, ki je nad Mačkoljami, pa ima tudi svojo cerkev, posvečena je svetemu Antonu Puščavniku. Tam v Prebenigu imamo vsako soboto svetomašo kot nedeljsko. Prvič, ker je nekaj tako starejših ljudi, ki ne bi mogli priti sem v dolino, pa omogočeno je vaščanom, da se udeležijo svete maše. Oprostite, da vam ne morem postreči z datumi, s letnicami. Mogoče bomo ob drugi priliki bolj natančneje predstavili to župnijo. Toliko nekaj malega iz te župnije za prvič. Katere skupine se delujejo? Da, še nekaj bi omenil. Lansko leto smo slovesno obhajali tudi 50-letnico župnije. Župnija je pa zelo živa in lahko bi rekli zelo dejavna. Naj omenim mogoče na prvem mestu molivce, ki se vsak dan zberejo pred mašo in pol ure molijo rožni venec. Ob nedeljah sem upeljal celo tako, da izpostavljam najsvetejše in molijo pred najsvetejšim. Potem so stebr župnije pevski zbor, pevci z organistom, pa drugi sodelavci, župnijski svet, gospodarski svet, strežniki, zakristani, za lepoto in čistoto v cerkvi skrbijo skrbne žene, ki pred vsakim praznikom, pred vsako nedeljo cerkev lepo okrasijo in očistijo. Tako da se prijetno počutimo, ko pridemo v cerkev. Vsekakor pa je to najpomembnejše, da je to slavo Božje. Vse.
ste tudi zelo lepo povedali. Prav je tudi pomeniti procesijo, ki jo imate čez vasi, pa je prav, da bom kar se zapravljal. Ja. Procesija, bi rekli, ni toliko izraz pobožnosti. Se vemo, da včasih v procesijah znajo tudi ljudje izkoristiti, da se celo procesijo med seboj pogovarjajo. Kar gotovo ni lepa navada, vendar procesija je izraz, zunanji izraz naše vernosti. In če so tudi v procesiji sodelavci, ki oblikujejo celotno procesijo, že tisti, ko pripravljajo oltarje, pa pevci, strežniki, zakristani in drugi sodelavci, nosilci bander, neba, pritrkovalci. Vsi ti prispevajo vsak svoj delež, da je procesija res izraz naše vernosti. V Mačkoljah imamo trikrat procesijo. Velikonočna procesija, potem je procesija svetega rečnega telesa, to bo ravno jutri, na nedeljo svetega rečnega telesa in pa tudi procesija za praznik svetega Jerneja apostola, to je na Jernejevo nedeljo, zadnjo nedeljo v avgustu. Opravljate še tudi župnijo Dolina? Da. Predstojniki so me poslali sem, da bo 5 let, ko delujem tukaj med tržaškimi Slovenci. Že nekdaj sem zelo rad gledal na Slovence in jih nosil nekako v srcu. Sedaj pa imam priložnost, da se jim tudi malo več posvetim. Tako da sem z župnijo Mačkorje prevzel tudi župnijo Dolina. Pred dobrimi 4 leti pa tudi podružno cerkev Sveto Barbaro pri Korošcih. To je podružnica župnije Milje nad podružnica pa se nahaja, mogoče Slovencem bolj poznano, nekako v neposrednji soseščini z župnijo Ankaran. Velikokrat rečemo, da preko Marije pridemo k Jezusu. Smo Slovenci Mariji narod? Prav gotovo. Marija ni reševala samo cerkve, tolikokrat v zgodovini, je reševala tudi naš slovenski narod. Mislim, da smo Slovenci hvaležni in moramo biti hvaležni Mariji. To spričujejo tudi mnoge cerkve, njej posvečene. Posebej bi izpostavil seveda Brezje, Tujsko goro, Turnišče, na Dolenjskem Zaplas, na Primorskem Sveto goro in še mnoge, mnoge druge Marijine cerkve, ki zbirajo romarje okoli Marije. Marija pa nas že vsa stoletja naše vernosti pokriva svojim plaščem, kakor je umetnik lepo označil s kipom, z reljefom v romarski cerkvi na Ptujski gori. Kdo vam pa tako lepo poreja spletno stran, župnijska oznanila in ta spletna stran vaša je pa zapravo lahko zved zelo ažurno urejena in zelo dobro tehnično deluje. Ja, jaz sem kar dolgo časa v svoji duhovniški službi potreboval, da sem zbral pogum, da bi začel z
župnijskim listom. Vedel sem, da je zelo potreben, ko pa sem pred nekaj leti iz Grahovega soupravljal za pol leta župnijo Svetevitna Cerknica. Tam sem dobil že zelo dobro tradicijo župnijskega lista in seveda sem bil nekako prisiljen nadaljevati. In ko sem v šestih mesecih videl, da to ni tak velik strah, sem potem to upeljal tudi v župnijo Grahovo in naravno sem potem tudi tukaj nadaljeval to, kar so že prejšnji duhovniki tukaj v tej župniji in v dolini vestno upravljali, da so izdajali tedensko ta župnijski list, ali bi lahko rekli kar poznanila. Besedila pripravljam sam. V začetku je bilo na eni strani polovice formata A4, pa sem videl, da je to premalo za župnijo. Kmalo sem prišel na eno stran formata A4 in tudi tukaj se je pokazalo še premalo, zato da bi mogel tudi s pisano besedo pomagati ljudem, ohranjati vero. Seveda od vsega začetka pa mi je bil v veliko pomoč pant Aljoša Novak. Pred kratkim je tudi stopil v zakonski stan, ustanovil svojo izvoljenko, novo družino, kar je tudi novi up za našo župnijo. Še z nekaterimi drugimi, ki mu sledijo. No, on dobi besedilo in potem zelo res vam povem, da ste dobro opazili, naredi lep župnijski list s slikami, s drugimi obogatitvami, simboli in to ne ponudi, natisne, ne ponudi samo nam faranom, ampak da tudi na spletno stran naše močkoljanske župnije. Prvi vtisk, ki smo ga dobili, naša ekipa Potpoti, da so tukaj doma dobri, prijazni ljudje. Kako pa vidite vero Slovencev, duhovnikov v zamejstvo, v tej tudi zelo lepi krajini? Kot vemo, v zgodovini so duhovniki bili v največjih primerih, slovenski duhovniki bili v največ primerih čedrnaci za naš narod in kot buditelji vere, ohranjevalci vernosti v našem narodu, so bili tudi buditelji kulturne in narodne zavesti. Med mnogimi lahko menim že še ponovno podčrtam gospoda prelata doktorja Stanka Janežiča, pa tolike druge duhovnike, ki so se popolnoma razdajali za naš slovenski narod na Tržaškem, na Goriškem, na Koroškem, tudi v Reziji, ne smemo pozabiti tudi na Seniku in okolnih krajih na Mačarskem. Res so Slovenci, slovenski duhovniki ohranjali vernost in kulturo našem narodu, kajti tukaj ni bilo ločevanja med vero in kulturo, ampak sta šli ena z drugo v roki, z roko v roki
in bogatili naš slovenski narod. To je lahko tudi, rečemo, zagotovilo ali dokaz, da ostajamo Slovenci tudi tam, kjer je bilo včasih veliko nasprotovanja. Če vašim gledalcem položim na srce, da prav slovenska kultura, ki nam je skozi stoletja ohranila slovenski narod, slovensko zavest in vera, ki je to kulturo bogatila, so stebri, na katere moramo tudi danes graditi in vernost slovenskega naroda in našo narodno kulturo. Da bi še jaz v te priložnosti naših gledalcev povabil, da molijo za sveto svojih domovnikov, za svoje najdražje, svoje bliže. Verjamem pa, da bomo v duhu molitve tudi z vašo župnijo povezani. Imamo še Slovenci narodno zavest. Mislim, da tukaj v zamejstvu je narodna zavest bila to, kar sem že prej rekel, da je ohranjala Slovence kljub mnogim nasprotovanjem. Ko pa gledamo Slovence, ki so morali iti skozi preizkušnjo komunizma, pa se je ta zavest zgubljala in mogoče bi tudi tukaj svetoval, da se zgledujmo po Slovencih širom po svetu, bodi si, kot smo včasih rekli, v zamejstvu, pa povsod po svetu. Slovenci so ostali Slovenci, tudi če so že po mnogih letih govorili angliško, kak drugi jezik, ampak bili so Slovenci. Kako pa vidite mladino v vaši župniji? Ja, problem je to, ker mnogi mladi ne vidijo prihodnosti za svojo družino in se poročijo drugam ali odselijo. Vendar ta generacija, ki sedaj ustanavlja družine, upamo, da bo čutila, da smo narod Slovencev, ki smo skozi stoletja kljubovali mnogim problemom. Je pa nataliteta, kot povsod pri Slovencih do nedavnega, tudi tukaj osiromašila število, zmanjšala število Slovencev in to je mogoče ena boleča točka v naši zgodovini. Da, veliko naredijo šole za slovenstvo, ker kar nekaj šol je tukaj še na Tržaškem, ki gojijo slovensko zavest in ohranjajo in budijo to zavest med mladimi. Veliko naredijo tudi skautska organizacija, pa do nedavnega tudi mladinski in otroški pevski zbori. Otrok je težko mlade upreč v mnoge dejavnosti. Že šola jih zelo zaposli, potem glasbena šola, pa če so še kot ministranti, potem jim pa že zmanjka ne samo moči, ampak še bolj časa,
da bi recimo tudi s kakšnim pevskim zborom popestrili svojo mladost. Čeprav, moram reči, poskušamo ohraniti tukaj tudi še nekaj tega, da vsaj enkrat na leto zbere ena izmed slovenskih učiteljic, gospa Ljuba, otroke in jih pripravi za eno akademijo za praznik brez mladežne. Lepo, lepo. Dragi prijatelji, gledate najbolj gledano krščansko podajo Pot poti, kjer gledalci izbirajo goste, tako tudi gostim Jezusovega duhovnika, Patra Metoda. Kaj je tisto, gospod župnik Metod, da ste tako blizu ljudem? Kje jemljete moč? Vse to in še veliko besed bi lahko vzel iz pisem, ki sem jih dobil v Vrdništvo poti. No, zelo čas se mi šteje, da sem dobil tako oceno od vaših gledalcev, čeprav mogoče je celo preveč pohvalno. No. Vse skupaj dela na Bogu v slavo, ne? Ja. Mi drugim podarjeni in prav, da tako to delujemo. Spet bi posegal majhno zgodovino. Ne vem, kako me je Sveti Duh navdahnil, da sem takrat na novomašno podobico napisal besedilo iz mašnega obreda po Kristusu, s Kristusom in v Kristusu. Zato, ker bi se nadaljevalo za vernike, za naš slovenski narod. In če se duhovnik ozira na svoj vzor, ideal Jezusa Kristusa, potem mora ostati blizu ljudem, ker Jezus je pustil nebesa, pustil je očeta in je prišel zaradi nas ljudi na zemljo. Tako naj bi tudi duhovnik opravil to nalogo po Jezusem vzoru. Kako pa je to prava pot, imamo tudi v sedanjem svetem očetu Frančišku, ki je tudi ubral to pot, sigurno že v prejšnjih letih duhovništva in škofovske službe, sedaj pa kot Petrov naslednik dela to še z večjim elanom biti med ljudmi in za ljudi. Spoštovani gledalci, nekaj bi pa vas srce spomnil. V slovenskem narodu je bila zelo znana pobožnost zadoščevanje. To so bile nedeljske zadostilne pobožnosti. Posebno je bila znana tudi zadostilna pobožnost. V nekaterih župnijah so imeli celodnevne, nekaterih večdnevne v času pustovanja. Ker vemo, da takrat Boga žalijo z mnogimi grehi, z mnogimi pregrehami, nezmernosti, razozdanosti. In cerkev, slovenska cerkev se je vedno zavedala, da moramo zadoščevati Bogu za te žalitve. S tem smo kot verniki tudi pokazali, da Bog zasluži naše češčenje in da greh, ki ga delamo, osiromaši tudi ne samo grešnika, ampak ves narod. Zato je bilo, so bile te zadostilne pobožnosti potrebne in so danes mogoče še bolj kot nekdaj. Vendar mislim, da moram tukaj dodati še eno stvar, kar mi leži že veliko časa v mojem srcu.
Bog ni samo Bog, ki mora sprejemati, ki žal mora gledati našo grešnost, ampak je Bog stvarnik. On je, kot nam ga je Jezus predstavil, Bog Oče, tisti, ki daje življenje. In Bog Oče, Bog stvarnik, Bog življenja je bil žaljen tolikokrat v zgodovini človeštva. Moramo priznati tudi v slovenskem narodu. Že v daljni preteklosti, posebno pa v času druge svetovne vojne in po njej. Nič manj pa ni žaljen tudi z grehi proti življenju, ki so se toliko desetletji prav načrtno izvajali splavi. Če je vernost velik Božji dar, moramo reči, da je prav tako velik Božji dar za vsakega človeka, za vsak narod, tudi življenje. Če ne bi imeli nam Bog dal življenja, tudi vernosti ne bi mogli živeti. In ker je s temi mnogovrstnimi umori bil tako žaljen Bog, vas prosim, dragi verni Slovenci, zadoščujmo Bogu stvarniku, Bogu življenja, Bogu očetu za te pregrehe. Pred nami so meseci počitnic, tedni dopustov,
pa bi vas, dragi gledalci, povabil, da tudi ko boste šli kam na dopust, ali na morje, ali v hribe, ali kamorkoli drugam, poiščite cerkev. Pa ne samo, da si jo gledate kot zgodovinski objekt, ampak da v njej najdete prostor, kjer se boste srečali z Bogom. Pa mogoče boste zmolili kakšno molitev, mogoče boste zmolili Oče naš v zadostitev za grehe, s katerimi žalimo Boga. Mogoče boste pa tudi v nedeljo prišli, da se pridružite tamkajšnji župnijski skupnosti in v Evharistiji, ki je srce našega verskega življenja, srečate Jezusa in se z njim povežete. Če pa vas bo pot peljala tudi mimo Mačkolj, pa se le ustavite, ali tukaj v Mačkoljah, ali v dolini, ali pa mogoče tudi pri Sveti Barbari, pri Korošcih, ali pa kjerkoli, katerikoli cerkvi se boste ustavili, vedite, povsod vas čaka Bog, ki nas ljubi, usmiljeni Jezus in Sveti Duh posrečevalec, tam, kjer je pa Bog, je tudi Marija. In prepričan sem, da boste povsod lepo sprejeti. Žal je čas tisti, ko bo potrebno počasi končati to zelo zanimivo, prijetno oddajo. Kaj bi preložili se te našim gledalcem oddaje pod poti? Morda kdaj imate svete maše, kakšno večjo slovesnost v vaših župniji? Maša v Mačkoljah je vsako nedeljo ob 9.30. Vsako nedeljo poje pevski zbor. Sodelavci, drugi sodelavci, ministranti. Do nedavnega smo imeli tudi dve ministrantki, ki pa sedaj že prepevata na koru, ker sta prišli osnovno šolsko ali srednje šolsko, kot pravimo tukaj, izobrazbo. Ob delavnikih je sveta maša tukaj vsak večer ob 6. Pride, kljub temu, da je župnija majhna, tudi do 15 ljudi k sveti maši. In te so pravzaprav tisti, ki tudi duhovnika podpirajo in ohranjajo pobožnost, ki je stebr naše vernosti. Zahvaljujem se vam iz srca, gospod župnik pater Metod, za pogovor. Tukaj bi beseda hvala bila premalo. Morda bi zaključil, naj vam dobri Bog povrne v večnosti za vse dobro, kar ste naredili ljudem. V življenju vam želim obilo Božjega blagoslova, zdravja, enako tudi vašim županom, vse dobro. Hvala lepa. Dragi prijatelji, posledili pa se bomo z tega predela Tržaške, kjer še živijo naši bratje Slovenci, z tistim lepim krščanskim pozdravom, morda pozabljenim. Hvala Jezus in Marija do naslednjega slitanja v vaši oddaji.